naključje, mi nismo naključje. Smo del velike, raznovrstne in raznobarvne celote. Vsi zelo močno povezani kot ena velika družina, da stopimo skupaj, takrat, ko se nekomu zamajajo tla pod nogami. Danes želimo slaviti življenje, želimo slaviti veselje. Zato, da pa to lahko uresničimo, potrebujemo vrhunske glasbenike in vrhunsko publiko. In to danes imamo. Vseeno našemu ožjemu prijatelju, smo rekli celo mojemu najboljšemu prijatelju, zgodila ena življenjska situacija, ki je na nek način izjemno težka. Če bi jaz bil zdravnik, pa žal nisem, bi pomagal na zdravstvenem nivoju. Če bi imel čarobno palčko, bi verjetno pomagal na tak način. Ker pa tega nimam, vem pa, da nujno potrebuje pomoč, mi je pa bo tako jasno, da kar lahko naredim, je to, da zberem te prave ljudi skupaj, ki so pripravljeni pomagati s svojim delom, s svojim trudom, s svojim znanjem. Vsakega, ki sem poklical, ki sem mu razložil, zakaj gre, še predno sem dokončal stavek, je bil absolutno, sem zase zraven. Da te rab nekdo, ki je takrat v stiski, mi pač men velik pomen, da lahko pomagam na tak način, če že finančno ne morem. Ne? In pač je prav, da vsak da tist, kar lahko da. Ne? In to je ta moč. Ne? To je ta moč, ki se na koncu pokaže za učinkovito, ne? Mnogokrat. Ne? Zato mi je všeč, da živim, kjer živim, da živim na Dolenjskem, ker tukaj nikoli ne slišim od nobenega glasbenika, da bo rekel, ej, ne grem, ali pa ne greš, če nimaš časa, če imaš kaj drugega že splaniran. Ampak tle je, malo mi srce, ne? Malo mi med tem trtem ne? Nekaj. Moja žena zmeri prav srečo treba deliti. Ne? V kar sem absolutno, 100% prepričan, ljudem je treba vedno pomagati. Najlažje se obrniti stran pa reči, tu me sploh ne zanima, pa tam me ne štima. Tako. S tem se samo izogneš, v bistvu, da pogledaš resnici v oči. Ne? I mean, it's important to know why we do this, is to play music, to make people happy for a good cause, for all the right reasons, basically. So when you have events like this, it's just nice testament that still exists in the world, and it's not just corporate capitalism and everything like that. It's just about the vibe and the good cause, really, getting people together to enjoy themselves and celebrate. Je najbolj očitno to, da ko vsi skupaj stopimo, se stvari, ne vem, se dvorana napolni s pozitivno energijo, iz tle naprej grejo potem pozitivna sodelovanja. Ni slabe strani pri takem dogodku, ne, pri taki stvari, ker je vedno lepš, ko si na odru
z drugim razlogom. Ne samo za svoj ego, rečemo temu, ali pa za svoje lastne ambicije, ampak zato, da smo vsi tam za nekoga drugega, se res razširi ljubezen. No. Ko pride dan, ko ne bomo več skupaj stopali, bo konc sveta. Ja, dobrodelna nota ne sme biti v bistvu, bi rekel, izkoriščena, je pa odlična, če je v bistvu odlična z nekih svojih vzgibov in čustev. Ko gre za vprašanje novomeških glasbenikov iz samega Novega mesta, Društvo mladih pesnikov smo takoj, rečemo temu, za, ker se počutimo v bistvu nekako ambasadorje novomeške glasbe in tudi v bistvu tega okolja, v katerem živimo. In bilo bi čudno, da v bistvu samo vzameš iz nekega okolja in nič ne daš. In ne moram reči, da je bend ravno poklican za to, da igra samo na dobrodelnih koncertih. Se pa dobro počutiš, če narediš kaj dobrega za družbo in starejši, ko si, bolj to ciliš. Tale generacija, ki se danes udejstvuje, bodi si obiskovalci, kot tudi nastopajoči, ne? Smo ena generacija, ki je preživela mladost, najlepša leta na koncertih, ne? Na prireditvah, ne? Na druženju v končni fazi, različnih oblikah. In zadnja leta, predvsem postkoronska leta, pa to če kaj prej, se pozna, da je bila ena velika luknja. Tako da zdaj kakršnakoli stvar v tej smeri se zgodi, je to bolj atraktivna, ne, to bolj zanimiva, ne, in pritegne ljudi. Sploh pa ta dober namen, ljudje so se zelo lepo odzvali. Torej, za mene je muzika vedno socialno početje. Ne? Tudi zdaj, ko imamo Novi plac, vedno organiziramo neke špile, pa vabimo, ne vem, do drugo Mariborsko gimnazijo, pa to. Ne gre za samo, gre za vse stvari, ki se okrog dogajajo. To je neki socialni moment, kjer se ljudje podružijo, ki imajo, ker je koncert samo ena stvar, ki nas sicer zbliža, ampak je koncept večji in širši. Ne? Nekako se ljudje bolj se počutijo, ne? Neko ozračje se ustvari, v katerem se bolj razumemo. Ne? Is good music, so this is a little bit why we combine all these styles, also the diversity of the band, different tastes, different ideas come in, and then it influences the way the song goes, but mostly there's no laws with music, there's no boundaries these days. You can mix any style, any fashion, any groove of any age, any gender, any, you know, that's how the world's going, so that's why we create this multi-faceted project. V Novem mestu čutimo podporo, kadarkoli igramo. Vedno je lušten, majhen plac, velik plac. Mogoče celo boljš kot ljubljanska publika, kar se žive glasbe tiče. Ko sem bila jaz najstnica, ni bilo v Ljubljani toliko poudarka na živi glasbi. Se spomnim še takrat, kukor v Novem mestu, kako je enih bendov se rojeval. V Ljubljani pa mogoče se je scena vmes zamenjala mečkem bolj na elektronsko, DJ in tako naprej, ni tega posluha bilo. Potem pa, ko sem šla študirati v Anglijo, prišla nazaj, sem to povezanost, kot smo imeli tam sošolci, bolj začutila pač v tem kolektivu v Novem mestu, ne? In skozi take dogodke, ki je ta, šele spoznavamo, da nas ta muzika dela prijatelja, ne? Šele takrat, ko se kaj drugačnega zgodi, vidiš, da smo prijatelji, ne? Da znamo stopiti skupaj, ne? Čeprav se drugač ne videvamo veliko, ne? Pa, ampak zmeraj je na ušesu vsak, ne? In smo en z drugim. In naša sila skovala vam bo sreča ključ in iskra svetla izpod kadiva prižgala bo svoboda luč udarec pada.
bom tako rekel, po 25 letih presenetljivo dobro. Pravzaprav sam poziv k temu koncertu in tako naprej je bil tako, v bistvu bom rekel, popolnoma jasno je bilo, da bomo to naredili. Se je bila neka sreča in želja, da so po tukem času skupaj in to se čuti in to prenašaš ljudem. Torej, kako se počutiš na odru in kako se to vpliva na to, kar pol prek mikrofona daš ljudem dole. Ne? Če hočeš biti frajer, glej, bodi frajer, sem može biti res frajer, pravi frajer, da ti verjamejo. Ne? Če hočeš biti vesel, ne bodi preveč, ne vem, veš, mislim, je manipulacija, ampak na kakšen način to uporabljaš? Zakaj je ta večer sploh tle? Ali je zaradi tebe ali zaradi vseh teh duš, ki so v tem prostoru? Moram priznati, da sem ponosen na Mlečan, čeprav trenutno ne živim v Novem mestu, ampak ta novomeška pomlad glasbena, ki se je zgodila evo, po Podbevšku 100 let kasnej, je fenomenalna. In, moram reči, da prva generacija bendov, ki je nekako prečkala Kartelijevo in se podala v bistvu to slovensko sceno, je zaorala ledino in lepo je videti, ne, kako naenkrat je fokus iz nekih drugih slovenskih mest prišel v Novo mesto. Smo pa res imeli srečo, da imamo festival Novo mesto. Imeli smo Rok Otočec, imeli smo zelo dober studio za snemanje, imeli smo Lokal Patriot, v bistvu odličen klub. In vse skupaj je generiralo, v bistvu, da se je v Novem mestu zgradila neka in publika in v bistvu ustvarjalna scena. I mean, there's a strong vibe from here. It's been going a long time from back in the day of some of the guys in our band. I've heard the story from back then in the 70s, 80s until now, so strong scene and there still is. Včasih je bilo tako, kot si rekla, ne? So bili določeni lokali, ki so se zdarali heavy metalci, pa v drugom punkeri, pa rockeri, pa ne vem, bluzeri. Ampak v Novem mestu je bilo to zanimivo, ne? Da mi smo se vsi med sabo poznali, mi smo se vsi med sabo družili in nismo en drugemu delali težav. In to sobivanje teh različnih subkultur je zihar prineslo tudi ta rezultat, da je novomeška scena malo drugačna. Za razliko od marsikaterih drugih mest v Sloveniji, so bili pa v konfliktu med sabo. Tudi fizično so obračunavali, ker seveda nima novega smisla. Gori, gori, gasit se nam odi. Gori, gori, gasit se nam odi. Ti bo ti, še more bi popil. Ga v pivo spremenil. Po celo seno, sam da belo peno. Po celo Vrstovate pesniko smo šli po malo drugačni poti. Ne? Mi nismo se toliko mogoče družili z drugimi glasbeniki, ampak smo neko svojo pot ubrali, ki je bila za Novo mesto kar precej specifična. No? Jaz vsakeč, ko slišim nek nov band iz Novega mesta, ne morem verjeti, da je to res, da dejansko vsak prinese svojo zgodbo. Majo, slišiš vplive nekaterih novomeških bendov, ampak vsak ima svojo hrbtenico. In to je za enega 50-letnika zelo lepo zavidetno. V preteklosti je bilo Novo mesto kot neka tovarna idej, ki je producirala take in drugačne, predvsem rock bende, vrhunske, še vedno jih, ne. Je pa dejstvo, da vse dogajanje je žal postavljeno izven Novega mesta.
gnati gor, pa nekako pomagati kot pač si. Zdaj je eno obdobje, ki res je par bendov zraslo dobro iz tega konca našega, ampak je pa veliko drugih, ki so strašni talenti, pa nihče ne ve za njih, oziroma nekako imam jaz občutek, glede na to, da imam studio, pa da pri meni vsi pridejo, vseeno nimam feeling tega lokalpatriotizma, da je v ljudeh in te srčnosti, ki se mogoče pokaže na takih prireditvah, kjer smo zdaj na. Krasno, lepo, lepo in prazno, novi trg, no, veš. Vsi ljudje, ki so bili tam, bi mogli bil, ne vem, na trgu, pa se imeti fajn, pa jim se tudi jaz ne hodim. Ne vem, čakam njih ali oni čakajo mene. Ampak očitno obstaja neki razlog, da se vsi lahko dobimo in je mesto živo. Mesto ni živo zaradi lepšega pločnika, nego zaradi ljudi, ki pridejo in ustvarijo mesto. Mesto delajo ljudje, no. Podpiram to, kar so zdaj recimo Dan Dejevci naredili, da imajo plac, kamor prihajajo tudi drugi bendi nastopati. Ne? Jaz mislim, da če bi še par ljudi potegnilo v to, ne, da bi naredili še kakšen tak mini klub, vse lahko privat stvar, kjer se lahko ljudje pokažejo, kaj počnejo, kjer se lahko tudi razvijejo, kjer si lahko en drugemu pomagajo in svetujejo in ne vem kaj vse. Recimo Irska, Dublin ali pa Škotska. Tam imaš na vsakem ovinku priložnost igrati, ne. Tle je nimaš, ne. Tle češ na ovinki igrati, te bodo v Ljubljano polje odpeljali, ne. To je problem. In to za me ni lokalpatriotizem in ni podpora glasbe in umetnosti, ne. In jaz kot Šentjernejčan, ne, nimam kam iti tam, kamor mene srce vleče, ne. Greš lahko dobro jest, ne. Poslušal dobro muziko. Zdaj? Tle je globalen problem, ne? Prvi problem, recimo, da so športniki in kuhari bistveno bolj in influenceri bistveno bolj popularni kot znanstveniki, umetniki, ne? Nekdo, ki res nekaj ustvarja in dela. Ne? In posledično, ne, mladi posegajo po teh stvareh, ne? Jih zanima bolj uspeh, kapital, ne, ne vem, materialne dobrine in tako dalje, ne, kar na nek način ubija kreativnost in umetnost na splošno. Ne. Posledično je manj tega, ne, posledično so mladi s tem manj ukvarjajo. Drugi problem, po moje, je pa problem politike. Ne. Ko se politika z financiranjem začne vtikati v kulturo, ne, in politika preko finančnih mehanizmov oblikuje kulturne politike, ne, tem posledično pristaneš na nekih formah, ki jih oblikujejo nekompetentni ljudje, po moje. No. In to ni prav, ne. Se pravi, samo nikla, autentična in bolj avtonomna kulturna produkcija je tista, ki gradi, ne, postavlja nove stvari. Ne. Se pravi, kulturne politike je treba modro in avtonomno voditi. No. Lokalpatriotizem, podobno, ko imajo Hrvati glasbo
radi, ne? Ki so a priori zavezani. Absolutno, in ni česar drugega, ne? Mi nismo taki, ne? Mi smo v bistvu nekje na robu Balkana, še zmeraj se nam čuti, da smo. Ampak jaz bi vedel raj, da bi bili več, ne? Ker tam je duša, ne? Tam je srce in ta lokal patriotizem, o katerem govoriš. Če bi mi imeli tak lokal patriotizem, bi imeli tudi, če gledamo glasbenem smislu, bi imeli ne 4 klube, kjer bi se dalo tudi vsak dan srčevati in igrati, ampak to je vse zmeraj na nekem stranskem tiru. Novomeška občina je zelo močna. Ne? To pomeni, da bi moral v bistvu že a priori, glede na to, kako iz te baze izhaja, najdeti en prostor, ne samo, kjer bi se bendi predstavljali, ampak kjer bi bendi lahko tudi vadili. Ker ni. Festivalska scena bi lahko pridonesla, ampak problem je, evo, bom povedal čisto iskreno, vsi festivali imajo strašen problem z budžetom. Od varnosti naprej, se pravi, vse možne stvari moraš imeti, da bi sploh lahko organiziral, da ne bom govoril, kakšne elaborate. Na koncu v bistvu pa upaš, da bo publika prišla. To je skregano z logiko. Včasih v športni dvorani si prijavil koncert, si 5 prijateljev, ko so bili stari nad 18 let, prijavil, da bodo radari, so dobili trakove in tudi to. In v njo prosto skril, kot da bi znal kovat ljubezen. Največja se mi zdi zahvala gre vsem glasbenikom okoli mene, unim, ki so in tistim, ki še bodo nocoj nastopili, ker dejansko je to njihova akcija, njihova ideja, ki smo jo z veseljem podprli. Največja zahvala pa gre čisto vsakemu od vas tukaj, ker brez vas tega ni in ste prepoznali njihovo željo in prišli ste jo podpreti. Mnogo jih je podprlo, vedoč, da ne morejo biti tu, pa so vseeno kupili karte. Da to sega vse tam v daljna 70-ta leta. Absolutno se je vse skup začelo z Rudolfovim. Oni so bili prvi, ki so v Novo mesto prinesli to zvrst glasbe. Potem se je to nadaljevalo v 80-ih z Los Californians, pri katerih sem v zadnjem obdobju delovanja bil tudi jaz zraven. Potem pa seveda je zadeva malo začela zamerati. Prihajali so novi bendi, nova glasba, novi stili. Nam je bilo pa še vedno to všeč. Tudi zahajali smo na takšne lokacije, kjer se je takšna glasba vrtela. In seveda, to je potem, ko se ti enkrat zakorenin, ker nekaj vzljubiš, to je to. To je tako, kot prva ljubezen. Ostane večno. In mogoče še o samem imenu. Zakaj Happy Music Orchestra? Orkestra zaradi tega, ker nas je 7 bendov, pa je to kar velik, ne, za današnje razmere. Zaradi tega smo pač malo cinično orkestra. Happy Music pa zaradi tega, ker igramo tako zvrst glasbe, ki ljudi naredi srečni. Torej, če igramo happy music, ker imamo pa vse tekste v angliškem jeziku, je pa pač to tudi naslov benda v angliščini. Thank you.
vse, kar v bistvu nas obkroža in vesolje in tako vsaj, v bistvu so neki zvoki, ne, in to je to, kar nas intrigira na nek način, ne, nas zanima, ne, nas pritegne. Smo pač kreativna bitja, ne, rabimo nekaj več, ne, več zgolj samo zabave, ne. Seveda je pa tudi zabava, ne, hvala Bogu. Po mojem se je tudi tako vse začelo, ko so ljudje začeli na te neke primitivne, ne vem, kaj se mi ne vemo, kaj je še bilo prej. Ampak, da začneš ti iskati material, ki zveni, da lahko na njega ustvarjaš, se pravi, izražaš iz svoje globine te ritme, to je že dokaz, da je v bistvu to neka univerzalna povezava celega sveta. Mislim, da sem točno tako tudi jaz, kot običajni človek, postala glasbenica. Ker sem res v glasbi kot prvo dobila uteho. A ne? Dobila eno tako terapijo, pomiritev. In to še zdaj velja. In zato tudi delam glasbo in zato tudi, ko mi je hudo, se usedem za klavir. Ali pa kaj odpojem, ali pa primem kitaro. Ker je treba stvari dati ven, ne? Zmeri nastaja v srcu, ne? Nikoli v možganih. Se pravi, ni nobene formule, da bi lahko povedal nekomu, kako nastane komad. Seveda, vsak to dela po svoje, ampak jaz mislim, da kreativnost se ne izraža, to niso metri, to niso centimetri, to ni teža, to je v bistvu nek dar, ki ga imaš, ali pa poslanstvo, ki te je bilo dano, ne vem od koga, pač če verjamemo v neke više sile. In če tu imaš, je mogoče res največja sreča, da lahko to deliš z ostalimi. Mislim, jaz primim kitaro v res napačnih trenutkih, ne? Ampak takrat nekaj je, neka povezava je, ki jo ne moreš določiti z pravimi besedami, ampak pride moment, ja, pride trenutek, ko zaslišiš nekaj, kar moraš hitro zabeležiti. Hvala Bogu, imaš telefon, ne? In se posnameš, ne? Sem zelo vesel, no, da sem sam pri sebi najdel ta ustvarjalni moment. V bistvu, da imam vsak dan v glavi neko potrebo po izražanju. Lahko je to izražanje v glasbi, lahko je to izražanje mogoče na filmu, tudi slikam včasih, ali pa če urejujem vrt. V bistvu mi je to zelo nepomembno, kakšen medij vzamem za ustvarjanje. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. Kdo reče, ah, vse komad je pa čisto lepo napisati. Ali pa recimo slišiš nek hit, ne, ker se ti zdi logičen, pa to bi ja lahko vsak napisal. Pa ni res. Ne. Dejansko, ko se spraviš temu, če to ne čutiš in ne doživljaš, tega ne moreš napisati. Oziroma, ne moreš napisati tako, da ti publika verjame. Včasih je bilo bolj
vse, bom rekel, neki notranji vzgibi so bolj pripeljali do nečest, da sem spolj nekaj napisal, whatever. Ampak, a veš, ne moreš zdaj, če pred 20-ih, oziroma, ko se razviješ, ko odraščaš, imaš neke, se moraš upreti življenju. Zdaj, ko sem malo starejši, pač, ne, imam otroka, imam žena, imam, to je tudi moj posel in moram, bom rekel, tudi črpati iz tega, kar sem delal zadnjih 30 let. Ne? Torej, ali to znaš delati, ali ne znaš delati, ali čutiš celo zadevo, ali imaš neki kanal odprt, skoraj katerega kaj pride, ali ne. Torej, ne moraš čakati, da, ne vem, padeš pa si zlomiš roko. Pa... Meni moje najboljše pesmi so nastale tako res v trenutku. Ne? In te so mi najbolj, najlepše, najbolj iskrene. Ne? Ko sem začel obračati, konc sem se zmeraj mogel, če sem se uspel vrniti nazaj na točno na ta trenutek. Naj zgrabim dan, da mi še on pove. Ko gre daj vase, sem svoj svet iskat. Kaj je resnica, vprašam kot Pilat. Ja, mi živimo v bližini gozda, torej skoraj v gozdu. In se mi zdi, da že od tega, da se razelektriš, dobiš ogromno, ne? Da nisi toliko pod stresom, da nisi toliko napet. Potem lažje razmišljaš, potem tudi ta pretok nekako vzpostaviš, ne? In misli in se povežeš z naravo, z vesoljem in ti je nekako lažje, no? I mean, yeah, that's maybe a question for Nina, but I like to also take the meaning of a song and, you know, you build the music around the meaning and what is the song about, what does it mean, what's... And then the way we bring that out, I guess, is through matching the music with a feeling or with... It's a sad song, it's sad. If it's a happy song, it's happy, obviously, but then also the different tones and textures of the sounds and instruments and parts that you use makes a big difference on text and meaning, lyrics. I mean, currently we have feeling very creative. We've got lots of material that we want to make. There's been a little bit of a pause for the band, so we can't wait to get back on and play and make music. Pesem, en tekst pa eno melodijo se spomnil, ko sem se peljal z Brdo pri Kranju v kombiju in sem imel laptop zraven, ko sem ozvočeval tam nekaj in sem med potjo odprl laptop, pritisnil rekord v Logicu, da nisem pozabil in sem si jo samo zapel. Ne? In... Še posebej, če rečimo, če tukaj tako ustvarjam, sigurno ne vem prvi dan, mislim, imam občutek, da je nekaj dobrega, ampak ker sem intenzivno v tem procesu, ker v bistvu vse neke sočutenja delajo, ne, jim ni za zaupati popolnoma, nekaj se vedno pridem naslednji dan, pa ali bom v glavi, aha, ono je bilo dobro, še zmeraj premlevam, torej rabiš vsaj en dan, da iz neke ptičje perspektive pogledaš in veliko krat pridem naslednji dan in pogledam iz ptičje perspektive in vse zbrišem. Od tega, da prideš, rečemo, da narediš band iz nekega vzroka, da bi rad bil popularen, do tega, da res band dobi neko hrbtenico in recimo pred društvom mrtvih pesnikov mi zdaj ustvarjamo 10. album. To pomeni, da je neka zgodba. Ne? Se pravi, tle vmes je pa en velik prepad. Ali skočaš čez to lukno in v bistvu poiščeš, kaj si ti sam, ali pa nekako utoneš v tej poplavi, rečemo, glasbenih ustvarjalcev, ki so lahko
nekateri tudi avtorski, nekateri pa v bistvu samo igrajo priredbe, ne. In tukaj je bistveno, da poiščeš dejansko sporočilnost, ne. Ker mi igramo vedno, včeraj smo zelo zgodek, ampak običajno ob 11. ali 12. Ja, težko zbudiš publiko v te uri. Ne? Te, mi zdaj raj nastopimo, če so prej stvari. Znači, če je koncert od 9. do 10. je to dobro za muzičare, dobro za poslušalce. Samo neka tradicija te obstaja, da se sve te veselice začenjajo ob 11. 12. po noči, traja do 3. pa si kdo normalen lahko še kaj absorbira v tej uri. Odprav vsi so nabiti kose že in že ne vem kaj moram že ker ples moram narediti, da sploh je. Včasih pač to je slučaj, tako ne, tako uloga prinese. Ampak generalno je bolje, če so neki kontrolirani pogledi, recimo da so ljudje na koncertu že ob 8, 9, 10 in potem se grejo zaradi dobre volje pol še malo poveseliti. V Sloveniji je kontra, morajo se prvo načokati, pa da vidim, kaj dogaja. Ne? To je nas dan, danes velja la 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 in pisani baloni muzike predpisati, ker muzika v bistvu je notarna refleksija. Torej vsak človek ima drugo potrebo in drugače se pogovarja z okoljem, včasih je bolj žalostno, to drugi ljudi ne vidijo, pa še ima druga muzika. To se tako prepleteno z časom in dogodki, ki so v naših življenjih, da je bolje vprašanje, kaj bi bilo, če ne bi imel moč sploh zbirati. Kako bi se počutili, če bi zdaj vsi radio ugasnili in ne bi imeli nobene muzike? To je scary, ne? Torej, včasih smo nonšalantni, da je to muzika, ampak ona mora biti skus v zraku. Mora biti skus tle, da se skus malo obliže, da dajemo. Vsak si podaj svojega, ne? Jaz sem pač mnenja, da vsak iz vrsti najdeš nekaj dobrega. In sam poslušam, bi rekel, zelo različne zvrsti. Tako da je zdaj težko predpisati recept, ne? Mogoče bi moral narediti ravno kontra. Nekdo, ki posluša narodno zabavno, bi mu mogel dati v bistvu heavy metal. In obratno. Mogoče nekdo, ki je klasik rock, ne vem. Zato, da v bistvu širimo obzorja. In ko pri glasbi je tako, če jo poslušaš dovolj dolgo časa, v bistvu jo ponotraniš in ti postane všeč. Na prvo žogo pa v bistvu samo instant stvari funkcionirajo. Mislim, da novomeške bende, sploh pa društvo mati pesnikov, recimo, take stvari ne zanimajo. Ali so
influences is, in many ways, it enlightens all of the different parts of our brain, and you know, for people with Alzheimer's and this kind of stuff, they can't remember, they can bring back memories. So the magic and the power of music is definitely there. Which recipe would depend on which person and which condition, I think, but that's it. I'm not a doctor. Absolutely happy music. Pa kakršnakoli že to je. Za nekoga je happy music punk, za nekoga je happy music country, za nekoga je happy music to, kar mi igramo. To, tisto, kar te osrečuje, kar te dela pozitivnega, kar te navdaja z energijo. Pozitivno, seveda. Obstajata v bistvu, po moje, no, dve smerista. Ne. Ena je, bom rekel, ta etno-world music, ki bazira na teh, bom rekel, osnovnih vibracijah, ritmov sveta, kjer najde vsak nek tist svoj om, ne, nek ritem, ki mu ustreza. Po drugi strani pa mislim, da je včasih zelo fajn iti globoko daleč nazaj v korenine, pa poslušati res vrhunsko klasično glasbo. Ker ima eno specialno sporočilo. Odločati v bendu. Ali boš delal glasbo, ali boš s tem produktom živel. Boš od tega živel. Torej, potem pride tukaj. Kaj pa vem, sama bi rekla, da je težko sploh usporednice vleči, oziroma najdeti nek balans, neko razmerje, ta pravo med umetnostjo in marketingom. In zdaj nekdo, ki to ugotovi, zna zapakirati marsikater bend in ga prodati. In potem se ustvari nek prostor, kjer prednačijo določeni bendi ali pa izvajalci, rečemo temu, ne, ki so zasluženo tam. Ampak mogoče se potem včasih sklene mečkam pretesen krog, ali kako, ker smo res na mejhnem področju, ne, v Sloveniji. In ja, je mogoče težje zraven prideti. Ne. Danes je vse preveč morda komercialnih radijev, komercialnih radijskih postaj, kjer je mi je prvotno, gre sem za denar. Ne? Slišiš sem to umetno produkcijo, ki je narejena s pomočjo zdaj že tudi umetne inteligence in imam občutek, da bi cel dan poslušal eno in isto pesem. In glasba več ni feeling, ni užitek, ampak je money making machine. Se začne že pri izvajalcih, ko pišajo pesmi, če temu sploh lahko rečeva pesmi, izhajajo iz tega, kako bojo naredili všečno zadevo, zato da bojo z tega dobili nek denar. Prav tukaj pa nima več nobene veze z umetnostjo. There's a lot of very angsty stuff coming from London and big cities, and kind of same in Ljubljana, it's a bit more angsty vibe than if you go into the countryside and people are happier. And I mean, this is my opinion, but knee panike. I just heard down there, knee panike. This is the thing to remember, knee panike. V Angliji so skauti, ki iščejo in potem opozarjajo glasbene založbe, kdo bi bil recimo interesanten. V Sloveniji tega praktično ni. In je ta scena v bistvu zelo, zelo odvisna od bendov samih, koliko so pripravljeni grat, koliko delež so pripravljeni iti, kukrat so pripravljeni špilati v bistvu za potne stroške, samo zato, da bi jih nekdo opazil. Ker se meni zdi v bistvu, pustimo, ne glede na 2-milijonski trg,
bi moglo biti za tiste mlade, talentirane, po defaultu poskrbljeno, da se jih promovira. Povejo sem, da si odkrit, streljaj ravno v oči, poljubi roko bližnjega, da bi videl, če še znaš. Tam, kjer si ustavil film, tam, kjer ostali so ljudje, spomni se zdaj, ko si sam, reci ljubiti še znaš. Ljubiti še znam. Pusti, nek te nosi voda. Mene žalosti, da zadnjih recimo 10 ali 15 let ni. Zdaj se prebuja spet ta, bom rekel, mladina, ampak to je že narobe to, da mora reči, da se mladina prebuja. Oni bi mogli biti prebujeni, ne. Ampak nekaj se je že zgodilo, da se je, ne, da so se umrtvičili, da niso, ali je to ta razvoj tehnologije, pa te internet, pa vse živo, da se jih je otujilo od tega, da se gre ven. Vse je sem, je ali pa ni, ne, mislim, nič pravzaprav ni, ne. Vse vidiš, da danes mladi niti ne hodijo na koncerte. Niti ne hodijo v lokale. Sedijo za mizo, pa si tipkajo, namaz, da bi se pogovarjali. Zatim, naš Tomaš, ki je učitelj bil na grmski šoli, je v nekem trenutku, po mojem, smo enih 15 let že igrali, no, je rekel, da mladi nimajo več svojih glasbenih idolov. Se pravi, ne limajo plakatov po stenah, kdo je moj, jaz sem za tega, ne do druge, za nekoga druga. Ne. In takrat je v bistvu scena razpadla. Mogoče največ ljudi, največ bi ljudem pomagalo, da se malo oddahnejo od tega, v kar so upleteni, ker niti ne vemo, kako smo upleteni, niti več tega ne znamo mentalno več izluščiti, kaj sploh smo in kaj je point, ne, vsega, ne, da je zdaj ta trenutek je point, ne, in vsi čakamo nek trenutek, kaj se bo v življenju zgodilo. Nič se ne bo zgodilo, ker pač, če se ne bo dogajalo zdaj, ne, se pač ne bo tudi kasneje. Ne. Je pa se zgodila, ne vem zakaj, ta renesansa, ki se je pa zdaj vleče, bi rekel, nek 3-4 leta nekako kar konstantno, ko so mlajši slovenski bendi začeli peti v slovenščini. Zdaj, ker so peli angliško, ni bilo nekega preboja. Zdaj so pa headlineri in zdaj smo mi, generacija, rečemo, ki smo štartali pred 20-timi, 30-timi leti, že njihove predskupine, ne. Toliko kot daš ti jaz dal, počasi postavljaj. Že k stopnje točno vem, koliko je ura. Torej, bil v Izoli, bil v Novo mesto, bilo kje. Časi sem moral prebijati led, bi rekel. Ne? Ampak sem se učil tudi obrti. Bil sem, ne vem, še občutljiv preveč, ker nisem bil še pravi slovenec, nimaš pasoš, veš, ne moreš težko. In se zdaj bolj počutim, bom rekel, svoboden, da mi dokor, kar reče, boli me patka. Ne? Ampak nisem imel dovolj samozavesti še, da bi... imel sem zelo prepričanje v to, kar počnem. To je eno, ampak da se... Kot človek, ne, sprostim pa to, da res lahko dam največ od sebe. Zdaj sem v tej fazi, se mi zdi, zadnjih par let, da točno vem, kaj moram narediti, da se ljudje počutijo, da niso zastojni dali ta denar, ki so prišli. That's my job, ne moram se nonšalantno vlašati do tega, ne. V končni fazi je tako. Mislim, lahko se pripravim, lahko sem našel kot frajer neki, ja, naslednjič ne bo neben kup po karte, ne. Gre za neki respekt publike za tebi. In sicer jaz red tudi provociram ljudi. Najrej zdaj jih na subtilen in lep način pošiljam v k, ne. Ampak imajo radi to, ker vejo, da je to neka šala in to nekaj, kar razbije ta neki ta
odnos, ki je nepotrebno, oziroma hiter pademo not vsi neki trans, kar je zelo pomembno, da je čim daljši dober večer. Čas bo zaceli vsi, čas bo polajšal ta planet in kralajo na pol, ostalo bo ročna to nebo. Čas bo ohranil kudlok, vsi bo postal sta kruh in kralajo na pol. Zastavljeni cilj zbiranja sredstev, jaz mislim, da je dosežen, lahko, lahko ga seveda še presežemo, ne, bomo toliko bolj što bo. Poznalo se pa je, po moje, to, da smo vsi stopili skupaj. Ne. Skratka, tako glasbeniki kot organizatori, razno razni partneri, vsi stopili skupaj in takrat se pozna ta moč. Ne. Če bi bili vsi, bi to čist drugače funkcioniralo, cel naš svet, cel naš sistem. Ker če si ti pripravljen stopiti skupaj, pomeni, da veš, kaj je najbolj pomembno v življenju. In to presega vse tvoje ambicije, tvoj ego, tvoja pričakovanja. Nekako je bolj pomembno kot karkoli drugega. Da stopimo skupaj, da za prave razloge. In zakaj ne bi bil to en dogodek, ki nas je povezal? In bi bilo škoda, da je bilo to enega truda vloženega samo za enkratno reč. Zakaj ne bi to uporabili naprej? To energijo furali dalje. Potegnili zraven, ne vem, mogoče ljudi iz občine, gospodarstvo, da se vendarle nekaj premakne. Ne? Ker infrastruktura, pogledaj, kako je lep naš glavni trg. Ampak kaj, ker ni življenje, to pravda, ne? Srčno upam, da bomo ostali na tej poti naprej, pa da bomo poskušali še kakšno stopnico više iti. Da bomo v novo mesto prenesli tisto nazaj, kar mu pripada. Čas bo